Dan odprtih vrat. Mačji zarod pod kontrolo. Recesija vzela secesijo. Spoznavamo, občudujemo in okušamo. Plesno obarvan Valentin. Lizika razvajena kozica. Kraljevala je nogometna žoga. Lepo pozdravljeni. Občina Medvode se je včeraj na pobudo Skupnosti občin Slovenije pridružila akciji Odprta vrata in dvakrat, dopoldne ob 10 in popoldne ob 4, na široko odprla vrata občinske stavbe. Želimo si, da bi skupaj z vami ustvarjali razvoj in skupaj raziskali vaše želje, je bilo zapisano v povabilu. Vabilu se je odzvalo okrog 30 občanov in po zaključnih komentarjih so bili slišanim in videnim zadovoljni. Več o tem prihodnji teden, danes pa zgolj nekaj razlogov, zakaj so se občani odzvali po vabilu. Danes ste prišli na tale dan odprtih vrat. S kakšnim namenom? Namenom zato, ker imam parcelo v Perenčah in že dolgo čakam na odobritev za gradnjo, pa zanima me na splošno, ker jaz sem drugače iz Perenč doma. Drugače pa pridem vsak mesec, tako sem posvetočje, da sem na tekočem, drugo nič ne. Tako malo poznam občino in sploh načrte, da sem rekla, da dosti je tega rekla, kazala, enkrat pa grem pogledat. No. Pa dobila sem vabilo, videla sem, da je dan odprtih vrat in tudi mogoče kakšne stvari malo drugače pogledam zdaj. No. Danes ste prišli sem na dan odprtih vrat s kakšnim namenom predvsem? Ja, da dobim informacije, kje se kaj lahko vze, pa tudi kaj, kakšen dela, ne? Kaj se bo delal? Ste prišli s kakšnim prav konkretnim vprašanjem oziroma kaj od tega vas najbolj zanima trenutno? Ja, trenutno glede kanalizacije v Spodnjih Pirničah pa stanje cest. Jaz delam na krajevni skupnosti Preska, smo dali tudi svoj projekt za igrišče med bloki, tako da smo kar zadovoljni. No. Tako da mislim, da je prav, da je vsako leto enkrat dan odprtih vrat občine, da nam župan pove, kar do zdaj v vseh teh letih pač ni bilo tako. Občane, ki so se odzvali po vabilu na dan odprtih vrat, je sprejel župan občine Medvode Nejc Smole. Najprej jim je predstavil nekaj statističnih podatkov in le te pokomentiral stališča občine. Naprimer podatek, da je v naši občini 8442 osebnih avtomobilov, kar pomeni en na manj kot 2 občana. Teh je namreč 15963. To je podatek, ki pove, da se je oziroma se bo vsaj v blokovskem delu potrebno soočiti s problematiko parkiranja. V nadaljevanju je predstavil še reorganizirano občinsko upravo, poimensko predstavil sodelavce zadolžene za posamezne projekte in krajevne skupnosti, ter obiskovalce popeljal po vseh oddelkih, tudi v prostore naše televizije, najemnice občinskih prostorov. Kar 3-urno druženje, ki so ga obiskovalci zaključili zahvalo in aplavzom, je župan zaključil s predstavitvijo posameznih projektov, bodisi da se bodo ti realizirali še v tem letu ali pa, da nakazujejo strategijo razvoja. In če povzamemo njegovo izjavo v primeru enega od predstavljenih projektov, urejanje tržnice in njene neposredne okolice, citiramo, arhitektka pravi, da okus imam, denarja pa ne. Kot rečeno, več o dnevu odprtih vrat v naslednji informativni oddaji. Za uvod v naslednji prispevek pa najprej izjava, ki jo je župan Nejc Smole podal na 11. seji občinskega sveta, kot ilustracijo, kaj država od občine zahteva, v ta namen pa ne prispeva niti evra. Oskrbe živali. Jaz razumem, da je to zadeva, na katero moramo biti občutljivi. Ampak tukaj država samo sprejela zakon in izvajanje prevrgla na občine. To pa pomeni v najbolj skrajni fazi to, primer prejšnjega meseca, ko je na vrju povrgla ena mačka, so jo odpeljali v zavetišče, so jo uredili, mislim pač so te uskrbeli in nam poslali račun. Oskrba te mačje družine je našo občino stala 1938 evrov. Tudi to je eden izmed razlogov, da je občina Medvode pristopila v akcijo preprečevanja in omejevanja novih mačjih legel. Gre za projekt sofinanciranja sterilizacij in kastracij mačk, ki poteka v februarju in marcu oziroma do porabe sredstev. Po čisto zadnjih podatkih je bil poseg opravljen pri 10 lastniških in 21 prosto živečih mačkah, 4 pa so našle nov varen dom.
Društvo za varovanje okolja in pomoč živalim v stiski Reks in Mila iz Medvod je v sodelovanju z občino Medvode ter veterinarsko kliniko 300 kosmatih iz Ljubljane pripravilo okoljevarstveni projekt zmanjševanja števila nezaželenih mačjih mladičev na območju naše občine. In smo se nekako spoznali oziroma dogovorili za veterino 300 kosmatih, ki so nam dali najboljše pogoje za ta naš cilj v dobrobit živali. Torej v tem smislu, da lahko oni prilagajajo zdaj urnik našim vožnjam muc iz Medvod tja. Mucke prosto živeče pri njih prespijo, zato smo njih izbrali. Poleg tega so pa nekako smo se dogovorili, res s ciljem dobrobiti živali in pa preprečevanja mladičev, da dajo tako ceno, da bi bila res dostopna z velikodušno subvencijo občine Medvod in vseh, ki so pri tem sodelovali in se trudili za to ceno skupno. Torej, da gre na lastnika 20 evrov za lastniško muco, to je, mislim, da je morda to verjetno najnižja cena v Sloveniji trenutno. Tako da smo omogočili, da nekako naše področje v našem kraju res uredimo in se nekako zajezijo te muce. Te mladički, ki se pravi, muca ima lahko 3 legla na leto, 2 do 3 legla, mlada muca, vsak ima po 4 mladičev. Zdaj, če to začneš računati, po pol leta, leto ima spet una muca mladiča in to na koncu toliko mladičev, ki zelo, zelo slabo končajo. Cilj projekta je sanirati stanje populacije mačk v občini. Sama sterilizacija in kastracija za muce ima seveda več pomenov. Eden je ta, da preprečujemo mladičke, torej da se poskušamo, oziroma zdaj se hočemo, zdaj imamo smo na pravem mestu, pravi ljudje na pravem kraju in to lahko storimo samo z malo volje, ker več kot to nam podati se ne da, te cene ugodne. Torej, preprečujemo mladiče, drugo je pa tudi to, da je prenos bolezni s tem zelo, zelo zmanjšamo na minimum, ker se muci, ki so sterilizirani, torej samci, med seboj ne tepejo. Bolezni, ki so pa recimo pereče, se pa prenašajo predvsem pri pretepih, takrat s krvjo in z ugrizi in s takimi stvarmi. Tako da v bistvu tudi na ta način izogneš boleznim živalim, tem potem poginulim živalim, tako mrhovini in tako naprej. Projekt se bo izvajal v mesecu februarju in marcu. Občina je za njegovo izvajanje oziroma sofinanciranje izredno nizke cene namenila 5000 evrov, ki bodo na voljo do porabe sredstev. Lastnikom so območje občine Medvode je s to akcijo ponarejena zares ugodna cena, saj za sterilizacijo in kastracijo mačk prispevajo le po 20 evrov na poseg. Po tej ugodni ceni je lastniku omogočen poseg kar pri 3 mačkah. Približuje se ženitev muc, predvsem zato je tako zgodaj, ker je zima bila precej mila, topla, tako da zdaj je v bistvu že čista pravi čas, čeprav smo mi res malo zamujali, smo začeli šele februarja, lahko bi že prej. So odzivi krajanov kar dobri, telefoni zvonijo ves dan, ampak tukaj nastopi en kup enih težav. To se pravi, veliko lastnikov nekako nima svojega prevoza oziroma nima nekako tudi, kakšni nimajo finančnih sredstev, kljub te ugodni ceni, če imajo po 4, 5 ali več muckov. Pri prostih živečih je pa sploh problem, ker niti mi ne poznamo vseh lokacij in potem nas je vsekakor v društvu premalo, tako da tukaj res poziv in nekako vabilo krajanom Medvode nam pomagajo locirati prosto živeče mucke in pa tudi ujeti. Po zakonu o varstvu živali je vsak občan, ki ima mlade, dolžan za mlade poskrbeti prvič, da so zdravi, da so pravilno negovani, pravilno hranjeni, ne zanemarjeni. In potem jih mora dati v odgovoren dom. Tako da je to kar velik zalogaj. To je praktično nemogoče, ker domov ni. Tako da mislim, da je v interesu vseh ljudi, da v bistvu preprečijo te mladičke. Lastniki mačk morajo poseg naročiti veterinarski kliniki 300 kosmatih na telefonski številki 01 544 3658 ali 031 790 600. Za odlov in prevoz prosto živečih mačk v kliniko pa bodo poskrbeli člani društva Reks in Mila. V kliniki jih bodo oskrbeli in označili z mednarodno oznako zareza v levo uho. Mačke bodo po sterilizaciji v kliniki ostale do prihodnjega dne, nato bodo vrnjene na lokacije oziroma se bo zanje poiskalo domove. Lokacije prosto živečih mačk in mačk brez lastnikov pa sporočite društvu Reks in Mila na telefonski številki 031 391 056 ali 068 634 081. Prav tako pa društvo zbira hrano za zapuščene mačke in pse in za tiste, ki so socialno ogroženi in ne morejo skrbeti za svoje domače živali na 2 lokacijah, in sicer v Novem Šparu in trgovini za živali Slonček.
Če pa želite, da hrano društvo tudi razdeli, pa pokličite društvo in oni prevzamejo hrano in jo razdelijo med pomoči potrebne živali. Muc hranimo v Medvodah približno 50 vsak dan, tako da vse te prosto živeče muce ali pa muce iz ranljivih socialnih okolij, kjer so ljudje bolani, stari, pa imajo tako malo denarja, da še zase nimajo, tem vsem pomagamo dnevno z enkratnim obrokom. To pomeni, da najmanj 50 vrečkic rabimo na dan, plus brikete, ki so pač na voljo mucem ves čas, seveda vodo imamo dobro in svežo za zastonj. Če pa želite povečati svojo družino še z enim kosmatim članom, pa si lahko mucke in kužke, ki so namenjeni za oddajo, pogledate na njihovi Facebookovi strani ali pa na spletni strani društva. Njihov kontakt pa najdete tudi v Sotočju, da se dogovorite za ogled novega člana. Mucice, ki so zdaj na voljo, to se pravi te, ki bojo zdaj sterilizirane ali pa so že, pač nekatere so v začasnih domovih, lahko jo vidiš, pač če greš obiskat, sicer pa na naši Facebook strani ali pa če pokličajo na našo številko in bomo mucike pokazali. Mucike dajemo tiste, ki so socializirane, se pravi, da so že toliko strkljane, da grejo lahko v domove. So pa vse veterinarsko urejene, kastrirane, niso pa še cepljene. Zato, ker naša društva pač nima toliko denarja, da bi lahko še financirano cepljenja. Prav tako društvo skrbi za ozaveščanje, poučevanje mlajših generacij, različne delavnice za otroke, predavanja za odrasle, pišejo članke in prav prisrčno vabijo vse, ki bi pomagali pri tej pedagoški plati društva. Sekretarka društva Mojca Furlan pa se sama drži tega citata. Veličina naroda in njegovi moralni napredek se ocenjuje po načinu njegovega odnosa do živali, Mahatma Gandhi, torej bodimo v Medvodah zgled. Na zadnji seji občinskega sveta konec januarja je bilo na dnevnem redu prvič sploh poročilo Komisije za pobude in vprašanja, ki jo v tem mandatu vodi Dragan Đukić. Ostali svetniki so več pozornosti med drugim namenili tudi vprašanju oziroma pobudi, ki jo je na komisijo podal Vladimir Bertoncelj, glede usode nekdanjega ponosa samih Medvod, ki je sedaj le še ena od sramot. Gre še za eno propadajočo in tudi že nevarno zgradbo. Gre za Sokolski dom oziroma to razpadajočo, kako smo rekli, secesijsko ali recesijsko stavbo. Oboje je prav. Markantno zgradbo s secesijskimi elementi je pred slabimi 100 leti začelo graditi Sokolsko društvo, pa mu je zmanjkalo denarja. Zato ga je pred zaključkom del na dražbi leta 1930 prodalo Higienskemu zavodu v Ljubljani. Ta ga je prilagodil potrebam zdravstva, med drugim je bilo v njem prvo javno kopališče. Zdravstveni dom je v njem gostoval do sredine 80-ih, potem pa je bila še vedno markantna zgradba vse do leta 2006, poslovna stavba podjetja Donit oziroma na koncu podjetja Donit Tesnit. Danes pa je propadajoči nič več v ponos kot posledica recesije v stečajni masi projektne družbe Sotočje, ene od najmanj 4 družb, ki so tako ali drugače povezane z zapuščino podjetnika Bogdana Simiča. Ta je konec leta 2008 storil samomor, tik potem, ko je javnosti predstavil res velike načrte v središču Medvod. Očitno je obul prevelike čevlje ali pa je imel, kot so nekateri ugibali že od začetka, kakšnega bogatega botra za sabo, ki pa je poniknil. Kakorkoli, stečajni upravitelj za nekdanjo lepotico na Medvoškem klancu zadnja 3 leta neuspešno išče kupca. Bil je investitor lansko leto, ki se je javil, da bi bil pripravljen to in konzorcij investitorjev iz Škofje Loke to kupiti in narediti delno socialna stanovanja, delno pa en drug del, seveda pa ob tem, da bi to hišo porušil. Potem, ko so pa ugotovili, koliko je s tem dela in ko so ugotovili tudi mimogrede, da naš prostorsko-ureditveni načrt oziroma plan pa predvideva, da se lahko stavba samo obnavlja, ne sme pa se je podreti, so enostavno od tega odstopili. Res, da ni razglašen za kulturni spomenik, ampak mislim, da ni nikomur v Medvodah v ponos. In ker ni ustrezne zakonodaje na tem področju, pač doživlja to žalostno usodo. Stečajni upravitelj je doslej že 5-krat poskušal zgradbo prodati. Prva cena je bila čez 700 000 evrov, potem se je prepolovila in je na zadnji dražbi padla na 280 000.
zadnja je bila proti koncu lanskega leta, izklicna cena je bila 280 tisoč evrov. Za nas je bila to, tudi če razmišljamo o tem, da je to eno idealno zemljišče v centru Medvod, je bila to še vedno na kvadratni meter odločno previsoka cena in sem presodil, da je niti nimam poguma dati vam kot predlog v osnutek proračuna, da bi to odkupovali. Seveda gre za privat stavbo, ki nam je vsem hudo, ko gledamo, kako propada. Dejstvo je, da bo obnova zgradbe v takem stanju, kot je, morda tudi načrtno, prevelik zalogaj in da bo potrebno spreminjati prostorske akte v smislu rušitve in novega projekta. Nova dražba je sklicana za 9. marca, izklicna cena tokrat pa je le še 200 tisoč evrov. In kot pravi župan Nejc Smole, bo za občino zanimiva, če bo cena padla še za kakšnih 10 tisočakov. V tem času pa ima občina, tako kot je pravilno ugotavljala tudi Komisija za pobude in pritožbe, možnost le, da od stečajnega upravitelja zahteva, da poskrbi za varnost. Hteli smo, da se obvesti stečajnega upravitelja, tam zadeva razpada, cegli padajo strehe, vse je nekako v razsulu, nevarno je tudi hoditi mimo. Lastnik oziroma stečajni upravitelj je poskrbel, da se namestijo trakovi in se zavaruje okolica stavbe, vendar naslednji dan teh trakov ni bilo več, naprej se je zadeva odvijala po starem in tukaj se ta naša pristojnost konča. Sosednja parcela, kjer je bil nekdaj Donitov razvojni objekt, čeprej pa trgovina Sajovic, je že pred časom dobila novega lastnika. Ta je porušil objekt in občini že predstavil projekt novega objekta s parkirišči, med drugim tudi za tovorna vozila. Žal. Javni zavod Sotočje se je v zadnjem času v sodelovanju s Turistično zvezo Medvode in turističnimi društvi, ki delujejo v okviru te, in ob sodelovanju nekaterih gostincev lotil novih načinov privabljanja turistov v naše kraje. Vabijo vas namreč na 4 celodnevne tematske izlete po občini in še na kulinarično popotovanje po medvoških gostilnah Slovenije. Z inovativnim pristopom si lahko tako lep dan z ogledom krajev in njihovih znamenitosti naredite sami ali pa na takšen način občino predstavite prijateljem in znancem. Medvode, zelena vrata glavnega mesta, se trudijo v svojo sredino privabiti tako turiste iz drugih krajev, kot domačine, ki se želijo bolj podrobno spoznati zgodovino in znamenitostmi naše prelepe občine. Z zgodbami, prikazom zgodovine, spoznavanjem ljudi pri delu in okušanjem domačih dobrot. Vse skupaj pa zapakirano v privlačne pakete izletov za vse okuse. Torej, pripravili smo izlete, ki smo jih pravzaprav skupaj z društvi snovali že kar nekaj let. Ampak ravno tista strokovna oseba, ki bi se lahko na nek daljši rok ukvarjala s tem in to spravila v pakete, je manjkala. In zdaj s pomočjo zavoda oziroma sodelovanja med društvom in zavodom smo pripravili 4 izlete, ki jih pravzaprav lahko začnemo jutri prodajati, tržiti, ponujati. En izlet je splošno medvoški, torej nekako skuša zajeti celotno področje Medvod z glavnimi turističnimi, kulturnimi znamenitostmi in naravnimi seveda. 3 izleti so pa mogoče bolj segmentarni po določenih delih občine. Medvoški izlet z naslovom Pod svobodnim soncem se začne v Smledniku na trgu Svetega Urha in po ogledu tamkajšnjih znamenitosti se nadaljuje proti Zavrhu in Pirničam z obveznim ogledom rojstnih hiš Jakoba Aljaža in Franca Rozmana Staneta. Obiskovalci spoznajo tudi čebelarsko dejavnost pri Bukovškovih na Golem Brdu in degustirajo dobrote kmetije Malenšek. Sledi ogled žlebov, ki se nadaljuje s potjo v Soro in Dol, kjer obiskovalci spoznajo tudi tamkajšnje znamenitosti. Izlet se zaključi s poznim kosilom v eni izmed gostiln s certifikatom Gostilna Slovenija. Izlet Srednjeveška ustvarjalnost v Žlebeh je, kot ime samo pove, osredotočen na znamenitosti vasi Žlebe, v katero so vključili tudi skok v časovni stroj ter pristanek v srednjem veku med tamkajšnjimi roparskimi vitezi. Zanimiv in aktiven izlet, ki vključuje tudi lokostrelstvo in kuhanje zdravilnega zeliščnega čaja z marješko pehto, potem pa se nadaljuje na Golem Brdu z ogledom domače pridelave medu pri Bukovškovih ter grajsko pojedino v eni izmed tamkajšnjih gostiln.
Za zgodovinsko navdahnjene obiskovalce so pripravili izlet Domovanje narodnih herojev, kjer se izletniki spoznajo z narodnim herojem Francem Rozmanom Stanetom, si ogledajo njegovo rojstno hišo, spoznajo tudi življenje Jakoba Aljaža ter degustirajo dobrote kmetije Mis. Obiskovalci tega konca ne bodo izpustili ogleda golf igrišča, okrepčali pa se bodo v gostilni Mihovec, ki se ponaša s certifikatom Gostilna Slovenija. Ljubitelji zgodovine bodo na svoj račun prišli tudi na izletu z naslovom Zgodovinski objem narave v Smledniku, kjer bodo spoznali zgodovino in lepote te male vasice Le Streljaj od Save in Zbiljskega jezera, ki je leta 2007 pridobila laskavo srebrno priznanje Enton Floral. Obveznemu ogledu Kalvarije in Starega gradu bo sledila izbira ene mnogih aktivnosti, ki jih ponujajo na tistem koncu, bodisi čolnarjenja, jahanja konj ali pa zgolj sončenja ali sprehoda. Za lačne želodce pa bodo poskrbeli tamkajšnji gostinci. Vsi ti izleti nekako vsebujejo stvari, ki si jih lahko vsak brez kakršnekoli možnosti vodenja ali pa tega ogleda, nekako je napisan redosled, kakšen mu ga svetujemo. Ukolikor pa pride najava večje skupine, mu pa z veseljem ponudimo tudi licenciranega turističnega vodnika in pa seveda se zmenimo na terenu z društvi, da dajo tisto dodano vrednost. Pa ne samo društva, tudi ponudniki. Ali so to ponudniki domačih izdelkov, kot so recimo pridelovalci mleka, jogurta in tako dalje, ali ponudniki medu, ali pa so to nekakšni tisti muzeji, ki jih tudi želimo vključiti v te izlete. V mislih imam predvsem muzej oziroma rojstno hišo Franca Rozmana Staneta, kjer se da tudi videti nekaj njegovih predmetov in tudi gospa je pripravljena kaj povedati. In nekaj podobnega bi radi dosegli tudi z rojstno hišo Jakoba Aljaža. Torej, da nekdo tudi ne samo občuduje naše lepote, ampak tudi dobi nekaj vpogleda v našo zgodovino. Za tiste, ki pa bi si morda zaželeli samostojnega potepanja s kulinaričnim pridihom, pa so medvoški turistični delavci poskrbeli s kulinaričnim popotovanjem po medvoških gostilnah Slovenije, kar pomeni, da si lahko za ceno 60 € privoščite meni s kar 6 hodi. V gostilnah Belšak na Slavkovem domu, gostilni Dobnikar na Katarini in gostilni Mihovec v Zgornjih Pirničah. Kaj je prednost tega izleta? Prednost je to, da nekdo, ki bi ga kupil oziroma rezerviral pri nas, si lahko potem v 3 gostilnah privošči meni s 6 hodi. Ne da v eni, drugi ali tretji, ampak naredi tako, da v eni gostilni poje 2 jedi, v drugi 2 in potem v tretji 2. Zakaj je to mogoče prednost? Ker imamo 3 gostilne in vsaka ima svojo značilnost. Eni imajo mogoče več poudarka na mesu, eni na zelenjavi, vsak ima svojo značilnost priprave in nekdo lahko ta paket kupi pri nas. Prilagajali bomo vrstni red gostilen, glede na sezonskost in jaz mislim, da je to lahko zgodba o uspehu. Mogoče bo nekdo rekel, da smo ceno preveč zasolili, ampak saj veste, včasih je tudi tisto, ki je strašno poceni, ne toliko vredno kot tisto, ki je mogoče po neki realni ceni ovrednoteno, ampak lahko povem, da bomo zagotovo tudi s promocijskimi akcijami poskrbeli, da bo izlet dostopen vsakomur. Več informacij o izletih po občini Medvode boste prejeli v turistično-informacijskem centru Medvode v prvem lesenem paviljonu na cesti ob Sori. Javni zavod Sotočje Medvode pa se je v sodelovanju z medvoškimi gostilnami Slovenija, gostilno Dobnikar, gostilno Mihovec in gostilno Belšak predstavil tudi na prvem kulinaričnem festivalu Kulinart v Celju. No, na Valentinovo, praznik zaljubljenih, pa so se na odru kranjskega Prešernovega gledališča že tradicionalno zbrali tisti plesalci, ki si želijo nastopiti na mednarodnem plesnem tekmovanju imenovanem Dance World Cup ali po slovensko svetovni plesni pokal. Predtekmovanje, ki je bilo v Sloveniji na sporedu že 4. od samega začetka pripravlja baletna šola Stevens. Svetovni plesni pokal je plesno tekmovanje, na katerem tekmujejo učenci zasebnih šol, zavodov, društev in klubov v različnih plesnih zvrsteh. Plesalci tekmujejo znotraj posamične kategorije, izbirajo pa lahko med različnimi plesnimi zvrstmi. Na izbirnem tekmovanju v Kranju smo letos videli 47 plesnih točk iz 7 plesnih šol. Tole 4. tekmovanje je teklo kot po maslu, tako kot z ocenjevanjem žirantov, 3 gostje so bili. Tako kot samim potekom vsake točke na odru. Velika zasedba tudi drugih šol je bila letos, tako da smo
zelo, zelo zadovoljni. Rezultatov osebno tlele za mano še nisem čisto preštudirala, sam po veselju plesalcev vidim, da je bilo zelo dobro ocenjen. Tekmovalci, ki so bili razdeljeni v 4 starostne razrede, so prikazali izredno raznolik in barvit program v koreografijah. Njihove nastope pa je ocenjevala 3-članska žirija. Fiona Dir, ona je bila že 2 leti nazaj, prihaja iz Velike Britanije, solistka Scottish Balleta. Naša Rita Polači, Sicilijanka, ampak je prima balerina v našem teatru v Ljubljani. Pa letos je bil pa od organizacije DVC-ja poslanec Hasan Mohamed. Bile sta podane z 2 pohvale, in to od Fione in Rite, ki sta bile že drugič zdaj na tem tekmovanju kot žirantke, da je kvaliteta in nivo plesalcev zelo, zelo napredovala. Izbrani plesalci in plesalke se bodo pomerili na finalnem tekmovanju na britanskem otoku Jersey, ki bo potekalo od 25. junija do 2. julija. Izbirno tekmovanje za Slovenijo je že 4. zapored organiziral Zavod Baletna šola Stevens, ki se je udeležil že zadnjih 4 prvenstev v Avstriji, Veliki Britaniji, na Portugalskem in v Romuniji. Jaz nisem največji pristaš tekmovanj, vedno rečem, da kljub temu, da je tekmovanje, morajo plesati kot predstavo, pa uživati v plesu, ker takrat največ dajo. Tako da jaz mislim, da so tudi delček tega prinesli na oder in odplesali tako, kot se šika. Baletna šola Stevens je prav z vsemi svojimi plesnimi točkami, kar 25 od 47 točk je pripadalo njim, dosegla potrebno kvoto točk za napredovanje. Z 90 točkami pa je najvišji skupiček večera odnesla Manca Torkar s solistično točko. Zadovoljni, no, kakšne stvari bi lahko malo boljše, ampak smo zadovoljni, jaz sem. Ja, mene je bilo tudi malo strah, drugače sem bila pa zelo vznemirjena. Torej je bilo kje treme? Ja, malo. Pri tebi, ki si že izkušenejša, kako pa pri tebi izgleda? Trema je vedno, tako da tudi če si 10-krat na odru, je trema vedno, kar je dobro po eni strani. Tudi trema. Sicer na kaj ciljate danes, recimo, česa si želite? Uvrstitve naprej. Najboljši uspeh, uvrstitev bi bila odlična, tako da najboljši, kar se da. Do odhoda v Jersey sedaj poleg planiranja poti čaka plesalce še dodatno piljenje točk, da bodo na svetovni pokal prišli kar najbolje pripravljeni. Bo pa težko delo, zato ker konkurenca na DVC-ju je pa zelo, zelo močna, tako da točke, ki bojo šle, bo treba še dodatno dodelati, spilt, kar pomeni, da je zelo veliko delo. Je pa prna že spomladanska predstava v aprilu, tako da ni konc dela. Objavljen je razpis za sofinanciranje kulturnih dejavnosti. V ta namen je v občinskem proračunu predvidenih 115 000 evrov. Glede na vse splošne razmere, bistveno manj, kot je to bilo v preteklosti. Sredstva bodo razdelili po pravilniku iz leta 2005, saj edino kulturniki niso uspeli zbrati dovolj enotnosti za njegove spremembe in dopolnitve. Na odru 3 herojev kulturnega društva Pirniče se obeta že ta konec tedna nova premiera. Kozica Lizika, češke pisateljice Alenke Tomasove, je našla pot na že številne lutkovne odre, pa tudi na pirniškega. 4 lutkarji pod režisersko taktirko Petra Militareva so življenje vdahnili 7 ročnim lutkam, kot jih je ustvarila Sabina Spanjol. Vsebina lutkovne predstave, ki je primerna za otroke od 3. leta starosti in traja dobre pol ure, je preprosta in poučna. Kozici Liziki prav nobena družba ni všeč. Ne sosedov Gregec, ne kužar Javko, zato gre na potep v mesto. Pobeg od doma in porednost pa se jim močno maščuje. Domov na vas k babici se vrne vsa skesana in željo, da se poboljša. Kot pravi režiser Peter Militarov, je ta tekst izbral prav z namenom, da mladi lutkarji, ki so znanje pridobivali v otroških lutkovnih delavnicah, nadaljujejo s poznavanjem igre z lutko. Gre pa tukaj za eno stopnjo več, ker morajo sebe že transformirati, ne? Da se soočijo z lutko, in zato smo obdržali letos dosti preprosto besedilo, zelo pa aktualno in Liziko, da lahko oni v tem igralskem smislu sebe dopolnijo in pa predvsem tudi lutko, da sta v sožitju z njihovim poustvarjalnim elementom. Kot so pirniški kulturniki zapisali v zloženki, gre za tradicionalno lutkovno dramaturgijo, vendar se v njej že kažejo zametke sodobnejšega pristopa v obravnavi osnovne teme. Kakšen izziv pomenijo režiserju?
Ja, Lutka je pravzaprav živa oseba in z njo je treba početi v dvojni obliki. Z igralcem in s predmetom, ki ni predmet. Oba sta eno. Režiser predvsem opozarja, odnosno poskuša od igralcev dobiti interpretacijo, kar se tiče izgovorjave, ritma in pa razpoloženjskih stanj, ki jih mizanscena pri tem določa. 7 ročnim lutkam, ki jih je ustvarila Sabina Spanjol, so življenje vdahnili 4 mladi lutkarji. Torej je možna tudi situacija, da ima lutkar na obeh lutkah hkrati lutko, ki se pogovarjata med seboj. Kateri je tisti najpogostejše slišan očitek, mogoče sedaj, ko se pripravljate na tisti finale? Ja, pri mladih lutkarjih je pravzaprav najbrž to, kar je pri vseh lutkarjih. Pride do teksta in do interpretacije, ne? Gledališki paravan, odnosno lutkarski paravan je lahko tudi potuha. Ta potuha je, da ne znajo teksta in da golfajo, berejo in postanejo privatni. Jasno, pri tem predstave ni. Tina Muc v vlogi Kozice Lizike, Žan Zadravec v vlogi sosedovega Gregca in Branjevca na tržnici, Brina Vozel v vlogi babice in mestne gospe in Izi Iljaš v vlogi policaja in predvsem kuškarja Ovčka. Kaj je najtežje? To je pa kar dobro vprašanje. Ne? Mislim, če že predstavljate, že težko je biti pes, ne? Zdaj pa ti igraš, mislim, samega sebe moraš kot psa igrati, potem pa to lutko dati, kar je pravzaprav zelo zahtevna stvar, ne? Ker kakšne karakteristike ima pes, je čisto odvisno. Težko je, nimam kaj reči, sploh pa živavi igrati kot lutko. Ne? Kaj je tisto, kar največkrat gre narobe? Največkrat gre narobe to, da zmeraj nekdo tekst pozapne, to je enakrat ena, da težko se je ujetne. Zdaj pa v lutkah je tako, ampak že nasplošno pa igri, da težko se je ujet, tako da loviš točence, da se vse lepo ujame, pa ponovadi pride do zmede, tekst se pozapi in potem predstava enostavno ni tako dobra. Ne. Kolikšne pa so tvoje izkušnje do sedaj z lutkami? Ja, načeloma so kar dolge, ne tako dobre, no, ampak dolge, 15 let že igramo v gledališču, 16 pravzaprav, v leta 2000. Nogometni klub Jezero Medvode je bil že 3. leto zapored organizator dvoranskih nogometnih turnirjev z mednarodno udeležbo. Turnirji namenjeni selekcijam U8 do U15 so potekali konec januarja in v začetku februarja v športni dvorani Medvode. Tudi letos pa je organizatorjem uspelo privabiti veliko število ekip iz Slovenije, Hrvaške in Bosne in Hercegovine. Končno število udeležencev je pokazalo na 90 ekip in več kot 1000 nogometašev iz 3 držav v 6 tekmovalnih dneh. Naša kamera je zabeležila utrip zadnjega dni, ko so se med seboj udarile ekipe najstarejše starostne skupine do 15 let. Torej, fantje so prikazali ogromno nogometnega znanja, predno napredujejo naše in tuje ekipe. Torej, zdaj imamo še finalni del, torej selekcije v 15 in nekako se stvar bliža počasi koncu. 6 tekmovalnih dni v 3 vikendih predstavlja tudi velik organizacijski zalogaj. Brez podpore staršev in drugih prostovoljcev v klubu si turnirja na takšnem nivoju ne bi mogli predstavljati. Seveda, brez staršev to ne bi bilo izvedljivo. Je pa res, da so starši zdaj nekako že utečeni, približno vedo, kako in kaj stvari potekajo in ko mi čakajo v bistvu, da se bodo domači turnirji začeli. Tako da in nam, in meni, in nam to predstavlja v bistvu nek pozitiven izziv. Tako da nam to ne predstavlja nekakšno breme, vejo, kaj početi, tako da smo že uigran tim. Na 6 turnirjih je medvoški klub vključil kar največ domačih ekip. Mladim nogometašem pa tovrstni turnirji, poleg druženja in zabave, predstavljajo tudi veliko motivacijo in priložnost za dopolnjevanje nogometnega znanja. To je tekmovalnost, pa tudi zabavati smo se prišli, pa v bistvu zmagati turnir, sam nam to ni ratal. Nogometni selekciji U13 in U15 sta sicer v zadnjem letu združili moči z nogometnim klubom Škofja Loka in v tekmovanjih tako nastopata s skupnim imenom NK Medvode Loka. Medvoškega predsednika kluba pa veseli predvsem napredek, ki so ga dosegli z vsemi mladimi selekcijami v zadnjih nekaj letih. Nastopilo se skupaj nekje okoli 10 do 15 ekip. Fantje so prikazali ogromno nogometnega znanja, zdaj je potrebno samo še delati z njimi in jih počakati, da zrastijo in da jih vključimo v članski pogon. To, kar je v bistvu primarni cilj vsega skupaj. Vse imate danes na turnirju? Lepo. Dobro, zanimivo. Kako vam gre? V redu. Zgubili smo tekmo proti polfinalu z
Hrvatom, drugače pa. Zdaj za 3. mesto igramo proti našim. Pa bo šlo kaj bolje? Upam. Ciljate na zmago? Da. Kako je pa vam šlo? Bolj slabo, samo eno tekmo smo zmagali, eno smo remizirali, drugo smo pa izgubili. Pa sicer ste težko pričakovali tale turnir v Medvodah? Zmagovalci zadnjega tekmovalnega dne so prepričljivo postali fantje iz futsal kluba Stripi iz Škofje Loke, ki so v finalu z 1-6 premagali hrvaške prijatelje iz Raba. Medvoške ekipe so si razdelile uvrstitve od 3. do 5. mesta, a rezultati tokrat resnično niso bili najpomembnejši faktor. Prava zmaga se namreč skriva drugje. Predvsem to, da otroci se razvijajo v nekem zdravem okolju, da se osebnostno razvijajo, če jim pa uspeš kaj v nogometu doseči, pa to toliko lepše. V nedeljo 31. januarja so se ponovno zbrali medvoški smučarski veterani na že 45 veteranskih tekmah. Število udeležencev iz leta v leto raste. Tokrat jih je bilo za 2 polna avtobusa, od katerih jih je tekmovalno progo presmučalo kar 75. Zadnja leta je njihovo klasično tekmovališče na Senožetih v srednji vasi pri Bohinju, kjer jim pripravijo vse za uspešno in veselo tekmovanje. Ne nazadnje ni pomembno, kdo najhitreje presmuča progo, ampak to, kdo se najbolj približa povprečnemu času. Tako tekmovalci ne rabijo posegati po sodobnih dopinških sredstvih za hiter čas, ampak po tradicionalnih sredstvih za veselo preživljanje ur na smučišču, in to je vključevalo tako krofe kot močne zdravilne napitke. Tekmovali so v različnih kategorijah, celotna tekma pa se je končala v 2 urah, na kar so si udeleženci ogledali še izdelavo bohinjskega sira v srednji vasi ter se odpeljali nazaj v že tudi tradicionalno prizorišče bolj veselega dela veteranskih tekem v gostilno Bencak. Tam so ob dobri glasbi najprej ponovili znanje veteranske himne, nato pa podelili priznanja najboljšim. Letos sta prehodni pokal kot najbolj povprečna osvojila med veterankami Danica Kopač-Maletič, med veterani pa Mišo Orov. O tem, kako in kdaj se veteranske tekme zaključijo, pa lahko zgolj ugotavljamo. Najboljše bo, če se jim pridružimo prihodnje leto na novi tradicionalni tekmi. Na Valentinovo nedeljo je bil podmladek košarkarskega kluba Medvode zmagovalno razpoložen. Mladinci U19 so se na domačem parketu pomerili proti ekipi Jelša Šmarje. Tekmo so bolje začeli gostje in prvo četrtino dobili z rezultatom 10-21. V nadaljevanju tekme pa so se Medvoščani zbrali in rezultat premikali v svojo korist. Končni rezultat je znašal 68-51 za medvoško ekipo. Smučarske tekačice so se minulo nedeljo pomerile na tekmi svetovnega pokala in sicer na 10 km v prosti tehniki s skupinskim štartom. Leja Einfalt je v cilj pritekla kot 30. ter osvojila 1 točko svetovnega pokala. V slovenskih keglaških ligah je bilo odigrano 14. kolo. Hidro je v prvi B ligi zmagal v Kranju, ekipa Medvode je v 3. ligi Zahod izgubila v Kranju, ženska ekipa Medvod pa je v 2. ligi Zahod izgubila v Medvodah. Tokrat medvoški policisti poročajo o 2 prometnih nesrečah, obe pa sta se zgodili v Medvodah. Povzročitelj prve je z avtomobilom zadel drug avto na parkirišču, drug povzročitelj pa je nesrečo povzročil z nepravilno vzvratno vožnjo pri parkiranju. Tudi tokrat so bili zelo aktivni storilci kaznivih dejanj, predvsem tatovi. Policisti so obravnavali 4 vlome oziroma poskuse vlomov v stanovanjske hiše. 2 vloma sta se zgodila v Medvodah, poskusa pa v Žlebah in v Sori. V Sori se je zgodila tudi tatvina kolesa, nekdo je v Vikrčah ukradel europalete, nekdo pa je v Medvodah poškodoval tujo stvar. V Medvodah so policisti obravnavali tudi ugriz psa. Vodnik psa je že prejel plačilni nalog. Še enkrat opozarjamo lastnike stanovanj na dodatno previdnost, saj so vlomilci zelo aktivni. Stanovanja ne puščajte odklenjenega, vse občane pa policija tudi prosi, da jih obvestite, če opazite sumljive osebe ali vozila. Hvala za vašo pozornost, preživite lep konec tedna in nasvidenje prihodnji četrtek.